Spet smo v čorči povištali, smrdi noče. In danes vam hočem povedati, kako pomembna je stabilizacija, vaja za stabilizacijo. Ljudje dosti to pozabljajo. Hočem imeti izrazite mišice, ampak če ni stabilizacije, te mišice niso dosti efektivne včasih. A ne? Tako da, danes smo predstavili par vaj za stabilizacijo. Dobro se lahko delajo na TRX-u, samo če ga pač nimate, lahko delate te vaje doma. Čist preprosto. Komolce položimo na tla, komolce in celo podlakt. Koleno zvijemo gor, prste držimo na nogi naravnost in napnemo telo. Gledamo naprej. Rit ne sme biti preveč dol ali pa preveč gor. Vodo ravno slemi in gledamo. Za začetek lahko malo sprobavajte, koliko časa lahko zdržite takole. Pa se pa lahko malo hecate. Dvigneš levo roko, držiš nekaj sekund. Vsak posameznik bo držal dol ali pa manj. Drugo roko, desno. Spet držiš nekaj sekund. Desna noga. Tudi nekaj časa držiš leva noga. In pa lahko to združimo. Leva roka, desna noga. Držiš telo, mora cel čas biti po vodo ravno na položaju. Ne smej se nič kriviti. Še kontra. Držiš. In iz tega lahko delamo tudi to. Dvigneš se gor. Hop. Hop. Dobra stabilizacijska vaja, kjer dela cel telo. Iz tukaj se lahko tudi dvignemo gor. Spet držimo naravnost in ponovimo. Leva roka, desna roka, desna noga in oboja. To, ki je to, malo bolj zahteven. Cel telo bo te mogel napet. Še druga. Držimo od 5 do 10, 15 sekund, kakor vam paše. To vaja lahko začnete tudi delati nekako za ogrevanje. Po temu, ko ste se že dobro ogreli, pač s tekom ali raztezno vajam. Vrtenjem komolcem in celega telesa. Tako da, gremo naprej na še eno vajo. Ok, tale vaja je zelo nevarna, sploh za neizkušene, ker se tukaj lahko zgodi, da vam spodnese roka in padete direkt na nos. Tako da, prosim, delite jo previdno, sprobavajte na lažji način. Jaz bom najprej sicer pokazal malo težjega za tiste izkušene. Tukaj primarno sicer delajo prsa in triceps, ampak konstantno imamo napet tudi cel telo. In ta vaja je tudi zelo dobra za eksplozivnost pri borilnih veščinah in za moč udarca. Okay. Noge damo na klop. Najprej sprobamo, če je to stabilno. Drugo nogo na klop in zdaj spustiš do konca in hitreješ gor. Spustiš gor. Cel side moramo kontrolirati žoge, da jih ne odnese. In tudi vidite, kako mi trese roke. In naredimo 15 ponovitev, lahko tudi manj. In konstantno moramo imeti napet trebuh, hrbet, noge in cel telo. Če hočemo vajo, malo, kako bi temu rekli, da je vaja lažja, noge spustimo na tla, da niso na klopci. In iz tega položaja delamo spet. To je sicer lažji, ampak tudi bolj varen način. Gremo na naslednjo vajo. In že smo pri zadnji vaji stabilizacije, oziroma vaja, ki lahko vključite v stabilizacijo. Imenuje se padalec. Veste, kako je, kad padete z neba, ali pa ne veste, kot je zdaj sproba. Prav, napnete trebuh, tako da izbočite ven, da imate balonček. In dvignete noge gor in napnete hrbet. Začetek lahko takole držite, se za steber, da ste stabilni, ampak hrbet mora biti vedno napet in trebuh izbočen manj. Ko vajo začnete obladati, se lahko spustite iz stebra od stebra in držite tako pol minute do minuto, lahko tudi več, 2 minute, 3. Odvisno od pripravljenosti. To je bila čorči poštala, zdaj vaja za stabilizacijo. Se vidimo v naslednji oddaji.
Jo, Rile, pozabil zdajati najboljšo vajo za rame noter prejšnji ponedeljek. Jo, prosto! Lahko se ogledate zdaj, tako da boste videli, kako je to treba delati, pa gremo pa na vaje za stabilizacijo. Zdaj pa še ena vaja, kjer je zelo priporočljiva pri borilnih veščinah, kjer dela cel ramenski sklep in je vaja zelo težka, tako da tisti, ki ste že malo naprednih, jo boste lahko delali, tisti, ki ne, se boste mogli malo pomatrati. Enkrat smo vam že pokazali, od enega posnetka protini.si in vaja ga takole. Najprej se postaviš gor, strehca, se temu rekel. Roke imate lahko narazen ali pa bolj skupi po želji. In prva stvar, ki je, greste z nosom do tal, potegnete nos in pogled na stran. In zdaj na isti način gremo nazaj. Na tla, dvigneš rit in z rokom se potegneš nazaj. Tukaj dela tudi mišica triceps. Vaja lahko delate pol minute, do minuto, tisti bolj sposobni tudi dve minuti. Če pa ne morate te vaje izvesti pravilno, lahko položite kolena na tla, ko babe, in pa se spustiš dol, naprej in na isti način nazaj. In vaja je tako lažja. Gor. Nazaj.